Altman, ki je posnel film Tri ženske, bi dejal, da so vogali porušeni in da smo tri vogale močno držale v rokah in tudi delale, ne samo kot pridne mravljice, ampak dejansko kot ministrice, ki smo se izjemno identificirale s svojim delom. Tudi zaradi tega odločitev ni lahka, ampak to ni odločitev, vsaj pri meni, kultura ali zares. To je odločitev, da v tej vladi ni mogoče delati. In brez treh žensk, Altmanovih ali pa slovenskih in zaresovih, je težje.